Pe cea čambale je starodavno znamenje alatra, stiliziran kot se vidno božje oko ali sonce, ki se dviga z obzorja v trikotniku z razširajočimi se žarki. Pečat čambale je kot znak označeval ozemlje ali kraj, kjer je obstajal interes šambale. Predstavniki šambale so nosili podobne znake, ko so se začasno inkarnirali na tem svetu, pa tudi tisti med vrednimi ljudmi, ki so jim pomagali. Tako kot prej, tudi zdaj obstaja veliko legend o šambali, ki so prepletene z legendami o vesoljni svetovni gori. V legendah je bilo asociativno povedano, da na vrhu te svetovne gore živijo nesmrtni bogovi. Ta koncept je povezan z nematerialnim krajem zunaj tridimenzionalnosti, ki ga lahko duhovno obiščejo tisti, ki jih imenujejo svetniki. In to je povezano s procesi pomembne duhovne preobrazbe človeka iz smrtnega nesmrtnega in nima nobene zveze z materijo kot tako, torej niti s fizičnim telesom človeka, niti s katerimkoli materialnim krajem na zemlji. S tem razumevanjem je enostavno ločiti zrnje od plevela.